Loko! Ti dam dva lonca. Hiter ugoda fuda kuhno, da vam pokažem, kako se jih naredi. Hej! Bolj sem vesela, kadar vas lahko pelem malo na zrak. Sezona iz leto pomeni tudi sezono praktičnih sladic, ki jih preprosto lahko zavijete za sabo. In te bombice vsebujejo arašidovo maslo, če vam na poti slučajno zmanjka energije. Zdaj pa gremo hiter v Guda Fooda kuhno, da vam pokažem, kako se jih naredi. Arašidove bombice. Bombice imajo tri plasti. Na vrhu je sadje s čokoladnim prelivom, vmes je arašidova krema in spodaj brownie osnova. Samo še seznam sestavin vam pokažem, potem pa lahko kar začnemo. Lega. Najboljše, da si najprej pripravite pekač. Za te bombice bo najboljši tale podolgovat, lahko pa seveda uporabite katerakoli drugega, ki ga imate doma. Za podlago vzemite malo večjo posodo. Našla? Vanjo najprej stresite 100 g zmehčanega masla in 150 g kokosovega sladkorja. Nato s pomočjo kuhinjskega robota fino zmiksite, lahko uporabite tudi električni mešalnik. Dodajte semena enega stroka vanilje in spet fajn premešajte. Zdaj kar vmes postopoma dodamo še dve jajci, potem pa eno žličko vinskega kamna pomešamo 40 g kakava in vse skupaj dodamo v posodo. Gre zdaj v pečico za 25 minut na 160 stopinj in potem, ko bo pečeno, naj se popolnoma ohladi. Ta čas, ko čakamo, da se podlaga ohladi, bom ful vesela, če lajkate tale video in se naučite na Lidlov kanal. Nadaljujemo s kremo, tako da boste rabili še eno malo večjo posodo. Vanjo stresete vse sestavine za kremo. 115 g zmehčanega masla, 300 g arašidovega masla, 200 g kokosovega sladkorja in 80 g kokosovega mleka iz pločevinke. Tole mešate, dokler ne nastane enotna zmes, potem pa kremo razporedite po podlagi. Zdaj ste pa spet malo fraj, tole mora za pol urce v zmrzovalnik. Kje sem že ostala? Sam še zadnjo plast zrihtamo, pa smo. 200 g čokolade in 2 žlici kokosovega olja stopimo v mikrovalovni pečici. Potem pa tale sadnji prigrizek kar takle s prsti pritisnemo ob kremo in prelijemo s čokolado. Preden bombice postrežemo, morajo še enkrat na ohlajanje. To pomeni vsaj 3 ure v hladilniku, najboljš pa je, da jih tam pustite čez noč. Če gre, seveda. To je bil recept za moje arašidove bombice. Upam, da vam pride prav na kakšnem izletu, mi pa se vidimo naslednji mesec. Čau!